Kitajski premier Li Keqiang in nemška kanclerka Angela Merkel sta na srečanju v Pekingu izpostavila željo, da se konča negotovo srečanja med predsednikom ZDA Donaldom Trumpom in severnokorejskim voditeljem Kim Jong-unom. Pozvala sta oba voditelja, naj nadaljujeta pogovore in najdeta mirno rešitev. Li je izjavil, da bi si morali vsi zavzemati za rešitev konflikta in razrešitev jedrskega in raketnega programa. Bil je tudi kritičen do izstopa ZDA iz mednarodnega sporazuma o iranskem jedrskem programu. Merklova pa je potrdila, da bo njena država, tako kot Kitajska, ostala zavezana omenjenemu sporazumu. Oba sta se zavzela za ohranitev globalne proste trgovine in mednarodno reševanje kriz. Tudi Japonska opozarja na težave zaradi morebitnih novih dajatev Združenih držav Amerike za uvoz avtomobilov in tovornjakov. Njihov trgovinski minister Hiroshige Seko je danes izjavil, da bi lahko morebitne nove tarife ZDA za uvoz avtomobilov in tovornjakov povzročile veliko zmedo v svetovnem gospodarstvu, če bodo izvedene. Trumpova uprava je namreč začela preiskavo o varnosti v zvezi z uvozom avtomobilov in tovornjakov, ki bi lahko privedla do novih tarif, podobnim tistim, ki veljajo za uvoženo jeklo in aluminij. Večje tarife bi lahko bile še posebej boleče za japonske avtomobilske proizvajalce, kot so Toyota Motor, Nissan Motor in Honda Motor, ki imajo v Združenih državah Amerike ključni trg. V severni Italiji med mestoma Rodalo in Caluso sta trčila vlak in tovornjak. Ta je namreč obtičal na progi ravno takrat, ko je mimo pripeljal vlak, ki povezuje Torino in Ivrejo. V nesreči sta umrli dve osebi, to naj bi bila prav voznik tovornjaka in strojevodja. Približno 20 oseb pa je bilo poškodovanih, od tega naj bi bili trije v kritičnem stanju.